Živjo in dobrodošli na novem kanalu. Danes snemamo s prednjo kamero, zato bo kvaliteta videa verjetno malo slabša, ampak se opravičujem, ker moram videti, pač, kako kažem stvari. Skratka, danes imam za vas haul z Sinseja. Sinsej haul, ki sem ga prejela že en mesec nazaj, oziroma sem naročala mesec dni nazaj, ampak pač enostavno se ni našel čas, da bi predstavila stvari, ki sem jih vzela, tako da danes je idealen dan, ker je zunaj pekel in zunaj je pač another level. Zunaj je 30 stopinj in obožujem vročino, ampak danes mi ne paše. Tako da, če začnemo, vzela sem kar nekaj stvari. Mislim, da sem ena vzela že narazen, tako da veliko stvari je in za odlično ceno. Vse to, kar vam pokažem, sem dobila za manj kot 50 evrov. Ok, gremo video. Torej, prva stvar, ki sem jo vzela, to je najbolj cute stvar celega hola in vam povem takoj zakaj. Vzela sem tole jaknico, ki je v bistvu kar malo večja že, ampak sem vzela za laž večjo številko, se pravi, tu je 74, takrat, ko bo pač zrastel, pa da bo lahko to nosil, računam nekje na pozimi oziroma januar, februar mogoče, bomo videli. Vzela sem jo pa zaradi tega, ker ima Michelle identično jaknico, iste barve, pač dejansko je ista, samo je zdaj že pospravljena, ker itak smo se rešili jaken. Tako da se mi je zdelo full cute, da pač bosta twinala. To je bila full poceni, 7 evrov, drugače sem, mislim, da sem koristila pol še minus 30 na nekatere stvari, tako da je, ne vem, pač že 7 evrov je full poceni za tako jaknico. Plus minus 30 in da je dejansko to nič. Come on. Ok, druga stvar, ki sem jo vzela, je tale puloverček. Ovo je zmečkano, pa ni še nič oprano, tako da. Tale puloverček od Winnie the Pooh je. Jaz sem jemala, samo da povem, sem jemala vse v različnih številkah, ker dejansko nimamo še nič in pač želim imeti mešane številke. Nisem želela vse vzeti v najmanjši, ker hitro preraste, tako da sem pač jemala mešane številke. Se pravi, ta Winnie the Pooh puloverček je bil 2,99 € in je številki 86. Kupovala sem pa večinoma nevtralne stvari, ker mi tiste ful modre pa zelo pisane stvari niso okej. Raje imam take naravne barve, zemeljske, pač kremne, bele, take baby blue, ne pa pač tiste pisane stvari. Te mi niso všeč, če komu so okej, pač mene niso. Tako da sem se bolj posluževala takih barv, umirjenih. Po naslednja majčka, ki sem jo vzela, je ta kratka majčka, tudi malo večja že v bistvu. In je v številki 86, ne, 68, pardon. In ima take moje detajle tu spodaj. Kot ste rekla, že navadna majčka, bombažna, dobrega materiala. Ne vem, koliko se skrči, ko je dam prat, ker še nisem dala prat, bomo videli. Ampak za to ceno me ne skrbi. Pol, en izmed mojih najljubših kosov je tale body. Tale je po mojem med najbolj pisanimi, kar sem jih vzela. Moment. Moj nos je poln, pa ne od prehlada, ampak me matra alergija. Itak sem imela probleme, sem imela alergijsko astmo in pred nosečnostjo sem imela zdravila, ki so bila že šibka. Zdaj itak ne smem jemati vseh zdravil in sem morala spremeniti na blažja. Tako da mi pomagajo skoraj nič. In imam vedno poln nos, sploh zdaj v tem času, tako da nisem prehlajena. Se pravi, je tale body od Disney te veveričke, ko se ne vem, kako se ne vem, to, mislim, da to niso Alvin veveričke, whatever. Ne vem. Stal je pa 3,5 €. Tega sem vzela isto, mislim, da številki 68, ja. Tako da to. Potem je še ena, meni za te stvari tako, mogoče bo za nekatere to prehitro, jaz sem še malo postopam v peti mesec,
Mogoče za nekatere to še prehitro, jaz sem mu želela počakati, pač, da vse teste skozi, da je vse ok, pa da pač sem mirna. Tako da nisem se mogla opreti, ko sem šla brskati po Sinsejevi spletni strani, pa sem videla tako posebne stvari, pa tako lepe stvari, pač ne more se opreti, sem morala nekaj naročiti. Nisem pretiravala, sem pa pač vzela tisto, kar mi je bilo najbolj všeč. Je bilo še milijon ostalih stvari, ampak vseeno nisem želela pretiravati, ker. Ne vem, pač. Za začetek sem zadovoljna s tem, pa potem, če bodo še kaj imeli, tako bom naročila. Tako da. Sinsej je ena ful podobna spletna stran kot Primark, s tem, da Primark nima spletne strani. Cenovno sta si ful podobna, stvari imata isto, adorable za mlajše, mislim, za tudi za starejše. Jaz sem zdaj naročevala za najmlajšega. Sem pa že naročevala preko Sinseja zase in sem ful zadovoljna s stvarmi, ki sem jih naročila lansko leto. Moram ponoviti nakup, zdaj ko sem videla, da imajo maternity linijo, moram malo prečekirati pa naročiti kaj tako da. Pol naslednja stvarca so te cute hlačke oziroma tale trenirkica majhna, ta mislim, da je najmanj, ja, ta je 62, bila je 4 evre, je pa taka, oh my god, pač. Adorable. Lepa. Zelo, pač kako se lahko upreš temu, pa ostalim stvarem, to, ko vidiš na internetu, je to vse naročila. Hvala Bogu, se še zdaj lahko zdraven držim nazaj. Kako dolgo se bom še lahko, ne vem. Ok, naslednja stvar je potem ta puloverček. Navaden pulover. Bel, čist simpel. Tak fajn material. Malenko se raz... Ma ne, niti ni tako raztegljiv. Ok, se nima veze. Malo je raztegljiv. V številki 68, 2 evro pa pol je stal. Pa je roba pol za pulover. To. Še ena stvar. Oziroma še en puloverček. Alergik je filil. Torej, kje smo... Aha, pri tem bomažnem puloveru, oziroma ful je raztegljiv puloverček. Mehki, ful je mehek. Material je po mojem najboljši od vseh tu, kar sem naročila. Lahek, prilagodljiv, raztegljiv, je pa taka navadna majčka. Barva je odlična. Stal je 3 evre, tako da mi je žal, da sem vzela, mislim, da so imeli še v eni drugi barvi. Je pa cena 3 evre, tako da... Ne vem, če lahko pokažem, če se bo tu videlo, kako material je. Komplet petih bodyjev imam, pa pa imamo še dva bodyja ekstra. Skaj se nam je pridružil? Torej, imamo komplet petih bodyjev, bom pokazala vsakega posebej, ful nizka cena, mislim, da so bili vsi skupaj nekje... Sem dol zrezala tu etiketa, mislim, da so bili vsi skupaj nekje 7 evrov zniženi za pet bodyjev. Je pa tak v baby blue barvi. Potem je isto baby blue z vzorčki, to ima nekaj, mislim, da slončka, slončki so gor. Vzela sem jih številki 8, ne, 62. 62, pol imamo tega belega z črnimi živalcami gor. Potem imamo takega temno-zelenega. Tako vojaško zelen. In pa malo bolj živahen moder. Tako da, to je komplet petih bodyjev in je stal nekje 7 evrov. Tu nekje se gibljajo cene, ne vem točno, ker s telefonom snemam, pa ne morem pogledati. Potem sem vzela še en komplet dveh bodyjev, ne vem koliko veste, jaz obožujem pande. In ko sem videla, da sem se je v strani dva bodyja, sta bila ne vem za koliko sicer. Ta dva sta najmanjša, oziroma ta dva sta v številki 56, ja, se pravi en tak baby blue body s pandico na sredini in pol še en sivkast body z večjimi pandicami, tako da amazing pač. Ok, potem naslednji dve stvari, oziroma naslednje štiri stvari so, ker so kompleti. Vzela sem ta dva puloverčka, ki sta v bistvu v pakiranju po dva, oziroma
dva puloverčka za 4,5 evra, se pravi 2,25 evra na enega. Je pa tako moder. In pa tale krema si piše Gorboj. Kar je pa še lepše, je pa, da zraven dobite še hlače, isto dvojno pakiranje in čisto istih barvah. Se pravi, da imate pol kompletke. Dvojne hlače pa so isto 4,5 evra, se pravi enake cene. Tako da dobite za 8 evrov, pa za 9 evrov dobite dva kompletka. Več, kaj lahko lepšega? Vzela sem jih po številki 68, oba dva, ja. Tako, večina je 68, da sem opazila. Pol pa še dve majhni stvari. Vzela sem od Tom in Jerryja majhne nogavičke. Te sem vzela v številki. Znam, če piše tu številka. Aha, nič, pošiljnica 14. Sem full like glede tega, glede številk za dojenčke na tem področju. Tako da sem vzela, mislim, da najmanjše. Dva para sta in sicer stane 2,5 evra. Tako da. Te nisem vzela še na razen. Potem pa sem vzela še takole Maurico. Videla sem to na Pinterestu in se mi zdi pač zelo primerno za dekoracijo v sobici. Na Pinterestu je ogromno teh Mauric zdaj. Nimamo še nič za sobico, imamo sobico prazno, ampak nimamo še nič za dojenčka not. Nameravava kupovati to nekje junija, julija, po voziček isto gremo, mislim, da zdaj nekje v juniju oziroma konec maja, bomo videli kako. Imamo že nagledanih eno par vozičkov, ampak jih pač moramo probati peljati, tako da. To je to. Zdaj mogoče bi bilo pametno, da bi vam še pokazala haul z Ukaidija, mogoče. Lahko, ja. Se pravi, ko sem, zdaj se vključim to, ker drugače itak mi je škoda samo za to delati. Sem se ostala še v Ukaidiju in sem vzela dve stvari. Jaz upam, da vam je bil video všeč, res je bil en tak hiter. Sem raje posnela video za YouTube, kot pa da bi pa se prilimala v story in pospamala cel Instagram. Itak ne bi mogla vse povedati v treh storyih, tako da sem res raje posnela video. Itak mislim, da je bilo tudi vodilno za YouTube, tako da upam, da je res vam bil video všeč. Samo bom potrudila narediti več video v kratkem. Nekako sem zdaj bolj pri energiji, nisem več tako fejs utrujena, kot sem bila v prvem tromesečju, tako da pričakujte nove videe, samo moram naštudirati, kaj vse posnet. Sledite mi na Instagramu, naročite se na moj kanal in ja, vidimo se v naslednjem videu. Čau! Ok, se pravi, ta otrok se full rad igra skrivalnice. Sicer vam pokažem zdaj. Se pravi, jaz sem v, trenutno sem v, kako se vidi? V 4,5 meseca, 18 tednov skoraj, tako da ne vem. Saj se vidi, ampak saj ne, saj se vidi. Jaz sem imel občutek, da imam ful majhen trebuh, sicer se opazi, da se mi pač hlače premajhne, ampak še vedno imam občutek, da ni velik trebuh in ne vem, tell me, a je to velik trebuh, ali je to majhen trebuh za 4,5 meseca?